Živijo, dobrodošli v oddaji o parašportu, v oddaji Tempo. Tudi parašportniki radi navijamo za slovenske športnike in parašportnike. Zato sem se jaz danes pripeljal sem v Laško, kjer poteka eden največjih mednarodnih turnirjev v paranamiznem tenisu. Letos slovenske barve zastopa kar 10 igralcev, tako da bom z navijanjem imel kar precej dela. Medtem ko se bom jaz presedlal v moj invalidski voziček, pa si vi lahko pogledate vsebino današnje oddaje. Obiskali smo jubilejni 20. iFIL Slovenija Open Termana Laško, zaključek lige na LBUIL v košarki na vozičkih ter 31. bolnišnične olimpijske igre na Uri Soča. Predstavljamo pa vam tudi mladega paraplavalca Tristana Majcenoviča. Laško že 20. leto gosti mednarodni turnir v paranamiznem tenisu iFIL Slovenija Open Termana Laško. Turnir, ki velja za enega največjih in najbolje organiziranih turnirjev na svetu, vsako leto privabi mnoge najboljše igralce iz celega sveta. Takole se je vse skupaj začelo. Idejni vodja turnirja in vse do danes njegovo srce in duša, paranamiznoteniški strokovnjak Gorazd Vecko, se je že pred več kot 20 leti dobro zavedal pomena velikega mednarodnega tekmovanja na domačih tleh. Zato je šel takrat v akcijo. Anekdota, kako se je to zgodilo, jaz sem prišel na sestanek v Termano, sem rekel, da bi radi imeli nek turnir v namiznem tenisu, Teloga hotela sploh še ni bilo. Super, krasna ideja, sem prišel v dvorano Tri Lilije, sem rekel, ja, to pa ne gre. Sem rekel, zakaj pa ne? Prav, jaz tukaj bojo imeli na gumah kamenčke, pa bojo uničili cel parket. Sem rekel, da to ni res in da se ne bo. Tako smo imeli kar malo borbe. Nesporazum so razrešili in leta 2004 se je v Laškem odvil prvi turnir. Mislim, da je bilo okrog 135 igralcev, pa mislim, da je bilo nekih 24 držav. To se prav spomnim. Potem vsak let je šlo to gor, da na koncu mislim, da prvih 8-10 let, pol 10. leto, smo imeli pa že 438 igralcev in mislim, da je bilo 38 držav. In to je bilo fenomenalno in še vedno ta nivo držimo in še vedno smo najboljši, najmočnejši, največji v paranamiznem tenisu v turnirjih na svetu. Evo, in tukaj smo v jubilejnem letu, ki prvič ponuja kar 2 turnirja. Ob letošnji jubilejni 20. izvedbi sta se pod isto blagovno znamko iFIL Slovenija Open Termana Laško odvila 2 turnirja, Challenger in Elite. Dvorana Tri Lilije, 8 tekmovalnih dni, 16 tekmovalnih miz, preko 350 tekmovalcev iz 47 držav, velik del jih je nastopilo na obeh turnirjih, vsak dan neposredni spletni prenosi, 45 sodnikov, 300 pobiralcev žogic, prostovoljcev iz osnovnih in srednjih šol, ki so se jim letos za en dan pridružila tudi dekleta dolgoletnega podpornika slovenskega parašporta Loterije Slovenija. Najpomembnejši so seveda igralci in zaradi njih se vse to odvija. Besedo naj predajemo naši ekipi. Slovenska ekipa v letošnjem letu šteje 10 članov. Odlična ekipa izkušenih in, bom rekel, mlajših igralcev. Celotna reprezentanca se je pomerila na prvem delu na Challenger turnirju, del ekipe pa tudi na turnirju Elite. Naši igralci imajo možnost nabiranja izkušenj z najboljšimi igralci iz celega sveta in potem tudi začrtati cilje na podlagi tega in spoznati širino svoje konkurence. Nabiranje izkušenj je še posebej pomembno za mlade igralce. 2 leti nazaj, ko sem prišla, nisem zmagala seta. Zdaj pa že kakšno tekmo zmagam, že kakšen set zmagam. Izkušnje, to je za me največ, da prijem lahko na tak turnir in da lahko igram s takimi igralke, kot sem igrala zdaj. To je moj drugi turnir v Laškem. Sami najboljši so tukaj. Je zelo fajn igrati proti njim. Kot igralci imamo res
idealne pogoje, da odigramo po svojih najboljših močeh. Šteje pa tudi domač teren, ki je za vse vedno nekaj posebnega. Sem lahko pridajo še moji starši, družina, pa prijatelji gledajo to in mi da nek dodaten zagon, da sem mogoče še boljši, kaj na kakšnih drugih turnirjih. Najboljša pa je bila letos naša najizkušenejša tekmovalka Andreja Dolinar, ki je osvojila kar 3 odličja, vse v igri dvojic. Jaz sem zelo vesela za vse te 3 medalje, posebej s Primožem, ker to je bil najin prvi turnir. Turnir res na najvišjem nivoju, res dobre ekipe. Sem si to zadala za svoj cilj in sem ga dosegla. Z Andrejo zdaj sicer igramo prvič na turnirju Mikse, da smo na elitu dobila medaljo, mi pač ogromno pomeni. Ja. Pa še tale zanimivost, Tomaž Rebuzin se je na letošnjem turnirju predstavil kar v 2 vlogah. Na Challengerju kot tekmovalec in na elit turnirju kot sodnik. Vsaka vloga ima svoj čar. Sodnik sem že 10-11 let. V Laškem je to že zdaj moj 3. turnir, odkar igram za reprezentanco. Turnir pa je zelo priljubljen tudi pri tujih tekmovalcih. Mislim da sam tu svake godine na ovom turniru. Znamo da je najbolji turnir u godini, da će doći jako puno igrača iz Azije, tako da se svaki puta dozovemo. First of all, it's so beautiful here and the hotel is amazing, and also the venue is so close to the hotel. All the best players from around the world, the venue is incredible, and yeah, Goraz Večko is our head coach as well, so we have a special connection with Slovenia, so it's really nice to be here. Še en vrhunsko izpeljan dogodek v organizaciji Zveze za šport invalidov Slovenije, Slovenskega paralimpijskega komiteja, se je uspešno zaključil s podelitvijo medalj najboljšim. Lahko z zadovoljstvom ugotavljamo, da nekako ostajamo tim več desetletij že skupaj, ne menjamo v bistvu ključne akterje v tej organizacijski podpori. Letošnji je v bistvu jubilejni v tem smislu, že s tem, da smo priključili še en turnir na 20. obletnico. Moramo se pa zavedati, da smo naredili še 2 evropska prvenstva, 1 svetovno prvenstvo in kvalifikacijski turnir za Tokio, tako da je v bistvu vse skupaj je že 24 turnirjev, tako da je to v bistvu tudi en dodaten mejnik k temu, da je v bistvu parašport pa paranamizni tenis res doma v Laškem. Zdaj pa se preselimo še na eno zanimivo tekmo, kjer tekmovalci obvladujejo malo večje žoge, košarkarske. Gremo v Ljubljano, v dvorano Hale Tivoli, na finalno tekmo lige NLB Wheel. Naši fantje so se letos sploh prvič, odkar obstaja liga, borili za naslov prvaka. Kako jim je šlo, vam predstavimo v naslednjih nekaj minutah. Naše košarkarje smo obiskali najprej na treningu. Letošnja sezona je za slovensko ekipo Parasport Slovenija zelo posebna. V ligi NLB Wheel, ki združuje 6 ekip iz 4 držav, Slovenije, Hrvaške, Bosne in Hercegovine ter Črne Gore, so naši fantje letos še neporaženi. In s tem so se odprla velika pričakovanja in želja po osvojitvi sploh prvega naslova prvaka lige NLB Wheel. Tole pa je ekipa Parasport Slovenija. Selektor Žiga Kobašević. Kapetan ekipe Milan Slapničar. Klemen Lokar. Boštjan Ceglar. Enis Musić. Simon Gračner. Haris Koduzović. Drugi del ekipe pa vam predstavimo že kar na tekmovalnem parketu v Hali Tivoli. Robi Bojanec, Matej Arh, Niko Alfavreto, David Škorjanc, Davide Darin.
košarkarska dvorana Hala Tivoli, dvorana, v kateri so se spisale številne športne zgodbe. In 17. maja letos se je pisala nova. Gledalci so se počasi nabirali, košarkarji ogrevali. Tu so bile tudi televizijske kamere Televizije Slovenija, še uradni protokoli in predstavitve obeh ekip. Še nekaj napotkov in skupen pozdrav. In finale lige NLB Wil se je začel. Prišli smo pogledati super košarko naše reprezentance, verjamemo, da bomo zmagali, tako da je super sobotno popoldne. Jaz sem prišel danes, da podpremo naše fante, upam, da jim rata zmagati, pa na dobro vzdušje. In vzdušje je bilo res odlično. Na eni strani ekipa KKI Vrbas iz Banja Luke, ena najbolj uspešnih ekip v ligi z dosedanjimi 8 naslovi prvakov, in na drugi strani ekipa Parasport Slovenija, sploh prvič v finalu. A na začetku je bilo v zraku čutiti nervozo naših igralcev in žoge, kar niso želele poleteti skozi mrežo. Ob polčasu pa se je igra naših igralcev začela lepo sestavljati. Po polčasu si v garderobi s fanti rekli, da se najprej prosto sprostimo, igramo kar znamo in to se je potem tudi videlo v drugem polčasu. Z dobro igro pa so še dodatno podžgali navijače na tribuni, ki so odlično vzdušje in podporo našim igralcem ustvarjali tako ob zaostanku kot tudi ob prednosti. Tukaj smo danes prišli z Novega mesta, da podpremo našega bratranca, Robita Bojanca, pa reprezentanco našo. Odlični so, junaki, top, res. Seveda navijamo za Slovenijo, smo skoraj pa del ekipe, tako da to je to, navijamo. Še posebej, ker moj stric igra košarko na vozičkih, perfektno je, evo, super se imamo, najboljše, kar lahko. Gremo do zmage! Jej! Gremo do zmage! Je pa dobro, ko igraš, ko daš koš, ko te navijajo za tebe, ko dvignete, tako malo te nahajpa. Tekma je bila napeta, borbena in se na veliko veselje celotne slovenske ekipe in navijačev razpletla s prvo zgodovinsko zmago slovenskih košarkarjev na vozičkih. Odlično, evo, uspelo nam je proti koncu, bolj ko je šla proti koncu tekma, mi smo se bolj odprli, bili smo pravi, uigrani in evo, hvala Bogu, končno prvič zmagali finale. Sami leteli po terenu, tako kot igrali našo igro, tako kot mi znamo, nismo nekaj veliko komplicirali, kot smo prvih 20 minut. Je pa je steklo, evo. In zmaga je ostaja v Ljubljani, doma v Sloveniji. Nekako je res poplačan ves ta trud, vsi ti treningi. Vsi se odrekamo nekim stvarem za to košarko, tako da potem takšen rezultat pomeni, da delamo res nekaj dobrega, nekaj velikega. Na koncu smo ohranili čisto tabelo, brez poraza zaključili sezono, odigrali 7 tekem in 7krat zmagali. Nam kot ekipa pomeni to, da smo po dolgo letih trdega dela dosegli nek uspeh, imamo še višje cilje, smo pa prišli na neko prvo stopnico, zdaj se želimo pa od te stopnice dvigniti naprej in vemo, kaj so višji cilji, vendar danes je čas za slavje. Drugo mesto v ligi NLB Wil je osvojila ekipa KKI Vrbas iz Banja Luke. Tretji pa so bili KK Osi Paramount iz Črne Gore. Danes tukaj 17. sezona NLB Wil v hramu košarke Hali Tivoli, primeren kraj za zaključek dogodka, za katerega smo vložili toliko truda, da je lahko spektakel uspel po dolgih letih ponovno prenos v živo na TV Sloveniji 2, kar se seveda zahvaljujem za to gesto. Kot bivši igralec te ekipe, da smo končno po 17 letih dvignili največji pokal. Moram pa kot vodja lige povedati, da so zame vse ekipe enako vrednotene, skrbimo za vse enakovredno, srce je pa seveda pri moji ekipi. Veliko dobre košarke, veliko želja in pričakovanj, napetosti in ob zaključku olajšanja in neizmernega veselja smo videli na ta za slovensko košarko na vozičkih zgodovinski dan. Zdaj gremo to proslaviti, gremo se veseliti, objemati, ljubčka, karkoli.
in jutri pa bolj kot ne malo počitka. Pa tako. Fantje, iskrene čestitke. Tudi v naslednjem prispevku ostajamo v tekmovalnem vzdušju. Le da je to tekmovanje malce drugačno. Tu so zmagovalci vsi. Predstavljamo vam že 31. bolnišnične igre. Olimpijske igre so vedno nekaj posebnega. Bolnišnične olimpijske igre pa še toliko bolj. Ideja za igre se je porodila v želji, veselje ob športnih tekmah pripeljati tudi otrokom, ki so rehabilitirani na URI Soča in obiskujejo bolnišnično šolo. In ker igre že od samega začetka sledijo sloganu "Ko sodelujemo, zmagujemo", so se otrokom iz bolnišnične šole tudi letos pridružili njihovi vrstniki z osnovne šole Ledina, v okviru katere bolnišnična šola tudi deluje, da so na igrah združili moči v mešanih dvojicah. Letošnje že 31. igre je otvorila dobitnica bronaste paralimpijske medalje na igrah v Parizu, paralokostrelka Živa Lavrinc. Tu pa sta bila tudi prava olimpijska plamenica in olimpijska zastava. Otroci so zapeli olimpijsko himno, izrekli olimpijsko zaprisego ter se zaobljubili, da bodo tekmovali v duhu fair playa. Prijetno mi je tudi to, da se sploh za njih, da se jim omogoči izkusiti neko tako zadevo, kot so bolnišnične olimpijske igre. Tudi pri njih se vidi malo nervoze, malo napetosti, ko pridejo na štart, je to, mi bo ratalo, mi ne bo ratalo. Glede na to, kakšna spodbuda so bili oni meni, je meni res toplo pri srcu, da sem lahko mogoče tudi jaz ali pa komu izmed njih spodbudo. Tako da iskreno, ko mi čakam, da grem nazaj not navijati. Otroci so se v mešanih dvojicah letos pomerili v vožnji s kolesom ali vozičkom, tobogam bowlingu in curlingu, prvič pa so se lahko preizkusili tudi na plezalni steni. Sem tekmoval z vozički in kolesi in sem osvojil srebrno medaljo. To pa je moj par. Tukaj smo prišli, da spoznamo otroke iz URI Soča in da tekmujemo. Plezala sva z tistimi, ki imajo malo slabše potrebe in potem so nama povezali nogo, če je imel drugi malo slabšo nogo kot mi dva. Mene je bilo ful dober, super smo se imeli, tudi veliko smo navijali. Ja. Paraplezanje pa si je ogledala tudi naša odlična paraplezalka Manca Smrekar. Ful dober. Jaz sem čist brez besed, ker skozi navijam za te otroke, skozi jih spremljam. Zelo sem počaščena, da sem del tega svojega prvega dogodka, pa njihovega 31. bolnišničnih olimpijskih iger. V finalu srce mi je kar razbijalo. Sicer v bowlingu mi ni glih uspelo, ampak pol sem rekel, Tibor, osredotoči se, ni važno medalja, važno je, da se sploh sodeluješ. Tako da to je res dobro. Bolnišnične olimpijske igre vsako leto polepšajo dan številnim otrokom na URI Soča in prinesejo nova poznanstva in življenjske izkušnje tudi učencem na osnovni šoli Ledina. Izredno lep dogodek, kjer ne samo, da otroke spodbujamo k športu, ampak da seveda povežemo to skupnost, se pravi zaposleni, starši, otroci in pa seveda vrhunski naši športniki, ki so nenazadnje med njimi kar veliko njih bili na teh bolnišničnih igrah in so zdaj postali ali dobitniki medalj ali pa tekmujejo na največjih tekmovanjih v parašportu. Za zaključek današnje oddaje pa se stopamo z tekmovalnega parketa in gremo tja, kjer se parašportni talenti kujejo, na trening. Zato smo na treningu v bazenu obiskali mladega perspektivnega paraplavalca Tristana Majcenoviča. Zdravo, sem Tristan Majcenovič, hodim v prvi letnik 3. gimnazije in treniram paraplavanje.
Jaz kot oseba mislim, da sem zelo vztrajna, nikoli ne obupam, tudi optimistična, mislim, da se vse da in zabavna. Jaz sem že začel plavati pred 10 leti in sicer še v malem bazenu, že od nekdaj v Pristanu. V bistvu najprej me je mama vrgla v vodo, pač dala v to plavanje in dobila tudi idejo. Potem pa mi je bilo od takrat v bistvu všeč in sem od takrat napredoval. Sem šel tudi pred kakimi 6 leti, sem šel na kako prvo tekmo. Competition mi je bil tak kar vrej pa to in mi je bilo dogajanje tudi všeč. Potem pa sem še pozneje začel pohoditi na tudi paraplavalne tekme. Tristan ima v svoji zbirki odličij kar nekaj nazivov državnega prvaka. Na stopničke pa je stopil tudi že na različnih mednarodnih paraplavalnih mitingih. Včasih mi je ležalo celo hrbtno, zdaj pa mi dosti bolj leži kravl. Jaz imam v bistvu anomalijo leve stegnenice, brcam bolj z desno nogo, pomagam si pa tudi z levo. Plavanje je eden izmed edinih športov, ki ga lahko v bistvu res obvladam. Recimo laufati ravno ne morem, zato ne morem recimo odbojke ali pa fuzbala ali pa košarke ali pa kaj takega. Nekaj časa sem tudi hodil na tečaj ping-ponga, ampak mi je plavanje v bistvu enostavno bolj všeč. Suhem nosi protezo, ki pa ga kljub vsemu ovira pri gibanju. To gibanje ni enakomerno, ne more pokrčiti kolena. Tako da je voda res medij, v katerem se lahko sprosti, v katerem lahko zaživi, rečemo temu. Odkar je prišel že kot mali fant na bazen, se je videlo, da to rad počne. Vesel je, srečen in mislim, da je to tudi vodilo, ki ga lahko pelje še visoko. Čeprav obiskuje športni razred 3. gimnazije, je s prihodom na gimnazijo usklajevanje športne šole postalo veliko bolj zahtevno. V bistvu 2-krat na teden imam suhi trening, potem 3-krat na teden imam zjutraj, ob 6. zjutraj imam vodni trening, potem pa še imam kakih 4-krat popoldan. Za trenerko sodelujem že okoli 3 leta, mislim, da celo, ne vem točno. Razumeva se super, se tudi dobiva včasih, da se mi pomaga učiti pri matematiki pa to. Tako da sem zelo vesel, da jo imam, ja. Včasih mogoče celo kakšen mali trening spustim zaradi šole, drugače pa še gre zaenkrat oboje skupaj. Šport pa ima rad tudi izven plavalnega bazena. Za sprostitev rad odigra namizni tenis, med počitnicami pa se z veseljem preizkuša tudi v drugih športih. Kadar ima kaj prostega časa, rad počne tudi čisto običajne najstniške stvari. Včasih se tudi za kavč vležem, pa pogledam nekaj televizije ali pa videoigrice tudi igram, tudi skuham si kdaj pa kaj. V bistvu kitaro pa igram, ko imam veliko časa, ko nimam nič skrbi, tako bolj me sprošča, pa fajn je igrati, ja. Tristana pa v mesecu juliju v Turčiji čaka prvo res večje mednarodno tekmovanje. Igre mladih so večpanožno tekmovanje, namenjeno mladim parašportnikom. Tristan je decembra odplaval normo za vstop v reprezentanco Slovenije. To je res velika čast zastopati reprezentanco, se resno pripravlja na to tekmovanje in se ga tudi zelo veseli, da bo prvič nastopal v malo večji mednarodni konkurenci. To se bom zdaj kar pripravljal tudi med poletjem. Za osebni rekord imam absolutno pričakovanja, pa mogoče bom se še potrudil za kako medaljo. Se ful veselim Turčije, iskreno. Biti del slovenske mlade reprezentance poleg samih tekem prinese tudi potovanja, dobro športno družbo in skupne reprezentančne priprave. Šport mi daje kondicijo, daje mi tudi veselje, spodbudo, da lahko v bistvu nekaj dosežem. Tristan ima tudi svojega plavalnega vzornika. Največji vzornik je čisto Michael Phelps, zato ker tudi ko se mu najbolj ni dalo, nikoli ni obupal in želim si, da bi bil tako kot on. Ima pa tudi svoje plavalno-tekmovalne cilje in sanje.
V Miratalu bom tudi šel na paraolimpijske igre, ne vem še kdaj točno. Ja, to so še zaenkrat samo sanje. Bomo videli, kako bo se zgodilo, pa kaj bo s tem. Drugače pa zaenkrat me kar veseli plavanje. Mislim, da pravi šport sem si izbral, ja. Izbrati pravi šport je velikega pomena. Če se bomo ob športnih aktivnostih dobro počutili, pomeni, da se bomo z njimi radi in dolgo ukvarjali. Pomeni, da bomo športom naredili nekaj dobrega ne samo za naše telo, ampak tudi za našo dušo. In ker je za mlade z invalidnostmi še toliko pomembneje, da so redno telesno aktivni in pri spoznavanju parašportov in iskanju tistega pravega za njih, pomaga tudi program Postani športnik, ki sta ga prav z namenom širjenja zavedanja o parašportu pripravila Zveza za šport invalidov Slovenije, Slovenski paraolimpijski komite, skupaj z dolgoletnim podpornikom slovenskega parašporta Lidlom Slovenija. Parašportnike, ambasadorje programa Postani športnik lahko spoznavate tudi v oddaji Tempo. V današnji oddaji smo vas popeljali na dve največji domači parašportni tekmovanji in ob tem uživali ob vrhunskih predstavah naših parašportnikov. Bodite tudi vi del slovenskega parašporta in nas spremljajte na družabnih omrežjih Zveze za šport invalidov Slovenije, Slovenskega paraolimpijskega komiteja ter vsak predzadnji petek v mesecu v oddaji Tempo. Se vidimo!